Na fakulteti, prej visoki šoli, je doslej diplomiralo že prek 400 študentov in študentk. Vsako leto vpisujemo 70 rednih študentov, izrednih študentov od med 30 in 50, tako da smo z vpisom zadovoljni, tudi na magistrskem študiju je vsako leto med 10 do 20 vpisanimi študenti. Pomemben del študija je klinično usposabljanje v zdravstvenih zavodih. Šola sodeluje z 48, od bolnišnic, zdravstvenih domov do domov za ostarele. Naši študenti na teh predavanjih, glede da je veliko abstraktnega znanja, jih treba motivirati, jih treba pridobiti in predvsem to teorijo nekako povezati in predstaviti s praktičnimi primeri. Glede na to, da imamo kar 2300 ur kliničnega usposabljanja, kar je zelo veliko število, so študentje usposobljeni za delo po končani šoli. Mladi so si zanimanjem ogledali praktično delo na šoli. Zanimivo mi je bilo, same zanimivo starejšo nam kazi, kot da vzem krvi. Ja, najbolj meni je zanimivo njega otroka, ker sem rada se ukvarjam z otroci. Pač, da pomagaš drugim. Bodoči študenti se zelo zanimajo, sploh področje zdravstvenih otrok jih zelo zanima, ker je to v bistvu ena specifična skupina, s katero se srečajo potem tudi v delovnem okolju. O raku pa je predavala specialistka pneumologije Lučka Debevec-Kodrič, ki ima bogate izkušnje pri delu z onkološkimi bolniki na Golniku. Bolezen je v porastu, zato je strah pred njo upravičen. Je pa dejstvo, da če vemo, kaj ta bolezen je, če smo z njo seznanjeni in tudi s programom obravnave, kot je diagnostična in potem zdravljenje, in imamo o tem dobre informacije, se pogovorimo z zdravnikom in z drugimi zdravstvenimi delavci, potem je lahko ta strah bistveno manjši. Pomembna, tako Debevec-Kodričeva, pa je tudi skrb za kakovost življenja bolnikov z rakom.